baterijo. Super. Jo polne solarna celica, po zaslugi teh ljudi, ki smo jih spoznali, tudi poslovneže v Slovenije in Indije v Čenaju. Tako da veliko, jaz kar opazujem, je, da je Indija zelo tudi poštena v tem smislu, da se zelo zauzame jo ljudje. Tudi tisti, ki tukaj živijo kot Slovenci, smo mi veliko bolj povezani, kot smo recimo v Sloveniji sami. Takoj se zmenimo in takoj nič ne okolišimo in takoj gremo v neke skupne akcije, pozave, umetniške zgodbe. Ena Slovenka je v Čenaju, ki se uči plesa in tudi ona pride zdaj sem s prijateljico iz Brazilije, ko sta imela tle nastop, ko sta nekaj časa tle pomagale, tudi nam malo tle le še urejati stvari in tako. Poglejte, jaz bi zdaj povdarila to umetniško dražbo, ki je nekako niko trejoška zastavljena, ampak z odkupom umetniških del, ki smo jih mi dali na razpolago, zato, da pripravimo vse te programe in pa z neko družbeno pomočjo, ki jo bomo še poskušali najdeti in z nekimi posamezniki, ki jih še iščemo, da bi nas tam gor zastopali, v tem času, ko smo mi vsi štirje tukaj dol, s tem bi želeli res nasloviti na takšno družbo, kot je v Sloveniji, ki je kljub recesiji še vedno zelo bogata in mislimo predvsem na tiste, ki imajo radi umetnost, da nas pač podprejo in podprejo razvoj te regije, te uredila sanca naprej. Hkrati, da še enkrat izpostavimo, mogoče na fotografijah ste videli, kipar Murti, on je bil razglašen za enega najboljših, v bistvu za najboljšega kiparja Indije pred leti, je dobil nagrado ministra takrat in njemu uničilo celo delavnico v celoti. Tudi hiša mu je delno poškodovala, tako da recimo mi usporedno še za njega zbiramo sredstva, na voljo je tale hibena skulptura, na glavi bo pa malo več in ki jo lahko kupite pač online in s tem direktno pomagate te osebi in pač hvala nam. Pa hvala vsem, ki ste zaslišali že ta glas, da ste nam priskočili na pomoč v kakršnem koli smislu. Ali s posredovanjem informacij, ali z nakupom umetniških del, ali s pomočjo kakršnega koli podpore, ki smo jo že dobili. Tako da jaz se zahvaljujem tem in jaz mislim, da se gradijo lepi odnosi na teh nivojih, kjer se mogoče veliko bolj slišimo, kot smo se prej. Hvala. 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 Ej, še kaj? A še vas tako kaj zanima, tukaj bi zdaj to uradni del nekaj. Ja.